Dragi prijatelji, prav prisrčno pozdravljeni, ko vstopamo v tretji adventni teden. Na adventni sveči že gori tretja adventna sveča, torej vse bolj se bližamo prihodu Jezusa Kristusa. Gotovo je dobro, da se pripravljamo, če želimo doživeti lep Božič. Tretja adventna nedelja nas vzpodbuja k temu, da smo veseli, da se veselimo. Veselje je gotovo del pričakovanja. Veselimo se, ko nekoga pričakujemo v našem življenju. Upam, da se tudi vi veselite prihoda Jezusa Kristusa. Kaj pa pravzaprav nas lahko vodi, da smo veseli? Božja beseda te nedelje je polna veselja. Na vsak način nas hoče prebuditi k temu, da bi našli veselje, da bi ga odkrivali v preprostih stvarih. Se nam zgodi včasih, da težko najdemo vzrok za veselje. Celo rečemo, česar naj se še razveselim? Kaj me razveseljuje? Saj ni ničesar več. Ni dobro, da si včasih že vnaprej preprečimo pot k veselju. Veliko vzrokov je, da smo veseli. Tudi Jezus nam danes reče v evangeliju: malo odprite oči in poglejte, kaj vse se dogaja v našem vsakodnevnem življenju. Veliko vzrokov je, da smo veseli, da smo živi, da nam je dano toliko darov, da preživimo, da so nam dani mnogi darovi, ki jih sploh ne opazimo, pa vedno znova prihajajo k nam. Toliko ljudi vedno znova srečamo in so z nami. Nam pomagajo na naši poti, nas vzgajajo in nas bodrijo. Včasih nam tudi nagajajo, tudi to vemo, da imamo v svojem okolju ljudi, ki nas na poseben način spodbujajo. Poglejte, vse to so veliki Božji darovi. In tako, ko si postavljamo vprašanje in kot nam ga postavlja Božja beseda, koga naj čakamo? Kdo je tisti, ki prihaja? Prihaja on, Jezus Kristus, ki ga večkrat prav premalo poznamo. In tudi to bi bila dobra pot priprave na Božič, da bi bolj spoznali Jezusa Kristusa. V vsakdanjem življenju večkrat opažam, ko ljudje marsikaj rečemo o krščanstvu, o Jezusu, o preteklosti, o sedanjosti, pa so naša pojmovanja, naša mnenja tako ozka. In je potrebno včasih bolj poznati krščanstvo. Vse to, kar se je dogajalo v preteklosti in danes, koliko sadov, darov in dobrih del je rodilo krščanstvo, po drugi strani so pa tudi gotovo stvari, ki niso najboljše. Tudi to jim moramo imeti pred očmi. Poznati Jezusa Kristusa, zgodovino, preteklost, nam bo gotovo v marsičem pomagalo, da bomo tudi bolj doživeli Jezusa Kristusa. Že to, da odpremo svetopismo, prebiramo počasi evangelije, se ustavimo v posameznih delih evangelijev, bo dobra pot, da bomo bolj spoznali in začutili, koga pravzaprav čakamo. Poglejte, to je za nas tudi vzrok za veselje. Čakamo Jezusa Kristusa. Božič vsako leto je za nas ponovno prebujanje tega: človek Božji, na tej poti življenja nisi sam. Ta občutek, da nismo sami, je pa lep, vesel, sproščujoč. Zato vam želim, da si v tretjem adventnem tednu, da si vzamete čas za veselje, da se razveselite življenja, darov, vsega tega, kar imamo, da se razveselite Jezusa Kristusa. Pa čeprav včasih ne moremo tako direktno najti veselja, vendar znotraj v nas je pa veliko veselega, veliko lepega. Veliko lepega smo že doživeli, pa tudi težkega. Pa smo prepoznali tudi to, da so se težki trenutki spremenili v veselje. In še mnoge zgodbe ima vsak izmed nas, o katerih lahko govorimo, kako se da v življenju najti veliko lepega in dobrega. Tako bo tretji adventni teden res naravnan k temu, da se razveselimo vseh Božjih znamenj, ki jih vsak dan uživamo in doživljamo. Želim vam, da to luč tretjega adventnega tedna delite s svojimi bližnjimi, se razveseljujete preprostih majhnih stvari, vzemite si nekaj časa, lahko pa rečem tudi več časa zase, za svoje bližnje in za vse tisto, kar vam prinaša veselje, srečo in mir.
Blagoslovljen tretji adventni teden.